z igravcem manju polju oziroma brez vratarja. Zarabec, brani pa Ivic! Junak tekme Filip Ivic za zdaj upravičuje za res odlično. Razgor! Mlakar, Mlakar brani pa Filip Ivic! Filip Ivic je junak te tekme brez dvoma. Odkar je vstopil tekmo, enostavno ni prejel zadetka. Zares neverjetno, kaj se je pripetilo tule v Zagrebu. Filip Ivic je enostavno zaprl svoje vrata, medtem ko so Zagrebčani počasi, a zanesljivo, uspeli priti do vodstva in pomembni dve točki. Gremo na oglas.